Najboljši evropski plavalci bodo leto po tradiciji sklenili na evropskem prvenstvu, ki bo prihodnji teden od četrtka do nedelje potekalo na Reki. Največji adut naše reprezentance bo znova Peter Mankoč, ki je takole pilil še zadnje malenkosti. Trenutno kaže, da gre kar dobro, kakšnih takih poškodb ni na srečo. Tako da upam, da bo šlo tudi tako do konca, da še ujamem te par občutkov še detaljev in če bo vse to v redu, mislim, da tudi dober rezultat ne more zastati. Mankoč se je tokrat dlje časa kot običajno pripravljal na nadmorski višini več kot 2000 metrov v Bolgariji. Tudi to mu je prineslo dobro pripravljenost. Pripravljena tekmovanja so pokazali, da je Peter v dokaj dobri formi. Plaval je osebne rekorde, celo je dosegal en državni rekord. Peter je doslej na evropskih prvenstvih v malih bazenih osvojil 9 zlatih medalj, kar 8 od njih v disciplini 100 metrov mešano. Naš najboljši plavalec pričakuje 9. zaporedno zmagoslavje. Sigurno mi je to želja, ne? Vem, da slej prej se bo to končalo, ampak kljub temu, da imam že par sivih kocin, se trenutno še ne dam. No, jaz mislim, da imam še toliko kvalitete oseb, da sem lahko še enkrat na vrhu. Če pa zvečajno ne bom pomke, me prihitu mogu zelo, zelo, zelo hitro plaviti. Optimist je tudi Mankočev trener, ki pa vseeno ostaja pri napovedih predvsej previden in opozarja na nelojalno konkurenco. Pričakujemo, da bo Peter izboljšal osebni rekord in v normalnih pogojih bi to moglo zadostovati za ponovno zmago. Vendar le leta so pogoji nekoliko drugačni. Jaz se osebno bojim nelojalne konkurence, ki uporablja neopren, kupalke iz neoprena, ki spreminja plovnost in to daje jim nelojalno prednost. Peter se je odločil, da bo nastopil v le dveh disciplinah, 100 metrov mešano in 100 metrov delfin, kjer bodo nastopili skoraj vsi najboljši tahi po Evropi. Ja, mislim, da na 100 mešan, tudi brez rekorda, mislim, da bi mogli biti, dobro, vsem mogli biti blizu rekorda za zlato, 100 delfin pa, ker bo treba biti evropski rekord za zlato. No. Tekmovanje bo potekalo v povsem novem bazenu na Reki, reprezentanca pa bo nastanjena v Opatiji. Na Reki sem se vedno dobro počutil, tudi ko sem imel tam tekme, sem dobro plav, sicer to je drug nov bazen, ampak kljub temu do zdaj ni bilo nobenih problemov in računam, da bo tako tudi naprej. Na Reki bo nastopila skoraj 20 članska slovenska reprezentanca, Dmitrij Mancevič pa možnosti za kolajne pripisuje še trojici plavalcev. Emil Tahirovič in Matjaž Markič sta po že svojih dosedajnih uspehih na podobnih tekmovanjih dokazujeta, da spadata vrh evropskega plavanja v disciplini 50 prsno in tudi letos pričakujemo, da se bosta borila za kolajne. Anja Čarman je nosilka zlatega odličja iz lanskoletnega tekmovanja v Debrecenu, tako da bi pričakovali, da bo tudi ona okitila s kakšno zlahno kovino. Bera slovenskih kolaj na tem prvenstvu stare celine bi bila najverjetneje še večja, če bi se tekmovanja udeležila tudi Sara Isakovič, ki pa se je nastopu še pred poškodbo odpovedala.